kaj pa vem, kakšnih 5 let nazaj se o izgorelosti in podobnih težavah ni prav zares na glas govorili. Kot ljudje smo narejeni tako, da ko nam dajo neke izzive pa dodatne stvari, če vidiš, da lahko to delaš in da to še kar gre, pa še kar dodajaš. Mogoče otroci tega ne vidijo, ne? Koliko je potrebno resnično, da lahko konstantno držiš ta uspeh. Hitro vse konzumiramo, hitro nekomu uspe, ne vidimo pa vsega, kar je zadaj. Kako pa si se počutil v vlogi nepremičninskega posrednika kot na slikanju, snemanju, verjetnosti malo z druge perspektive pogledal to delo? Zdaj ni tako, kot pa recimo v kakšnih igralskih vlogah, ki se moraš prav uživeti v to. Bolj je ta občutek nek feel good moment. To je vedno tisti cilj in tisto, kar poganja nepremičninske posrednike naprej, ne? Pozdravljeni, dobrodošli v podcastu Kakovost bivanja. Moje ime je Janja in z veseljem vam danes predstavljam mojega gosta, Davida Urankarja, modela, igralca tudi, sem slišala, voditelja, podcasterja, v glavnem ogromno vlog. Se je že ene par predalčkov oziroma etiket nabrali. Janja, hvala za vabilo, z veseljem. Tudi zato, ker smo, moram povedati, da mi na nek način malo tudi povezani, ne? Tako, imam občutek, da te že poznam. Res je. Jaz tudi vsakič, ko vidim od Remaxa letak, pa pogledam noter, vidim kakšno od svojih fotk. Kar je zelo tako zanimiva zgodba. No. Še takrat, recimo, ko še niste bili toliko znani kot firma v Sloveniji, je mene kontaktirala agencija, ki jo imam v Avstriji. In takrat smo, da malo naredimo ozadje tudi za naše gledalce oziroma poslušalce. Odlično. In takrat sem posnel eno serijo oglasov, video in foto oglasov, ki so se mi zdi, da lepo zaokrožili in dobre odzive povzročili. Zelo z veseljem rabljamo. Tako da je lušten. No. Všeč mi je tudi, ker imam ene par prijateljev še iz svojih športnih dni, ki mi pol pošiljajo kakšne fotke z raznih plakatov, pa z TV-ja, pa z takšnih stvari. A si to ti, a ne, da si to ti. Tako da je lušten, ker res je zaokrožilo na vseh kanalih, ne? In tiskano, in mediji, videi, tako da res z veseljem smo vsi uporabljali te in smo ponosni, pa je naš David Urankar, ne? Ker je bila vsa evropska kampanja, ne? V vseh državah se pojavljaš, tako da res tudi naši so bili zelo zadovoljni s tvojo vlogo tam, tako da smo res imeli en tako lušno sodelovanje. Super, me zelo veseli. Z veseljem še kdaj. Zdaj lahko bi rekla, da mogoče za začetek, kako pa si se počutil v vlogi nepremičninskega posrednika kot na slikanju, snemanju, verjetnosti malo z druge perspektive pogledal to delo? Ja, dejansko, mislim, mi smo, ko snemaš to kot model, zdaj ni tako, kot pa recimo v kakšnih igralskih vlogah, ki se moraš prav uživeti v to. Bolj je ta občutek nek feel good moment, to, da smo vsi zadovoljni, da smo vsi happy, to se išče, ker pač to so želeli tudi naročniki na nek način sporočati, se pravi, da je zanesljiva storitev, da je hitra, da pač se ti kot kupec ali pa najemodajalec, najemojemalec, nimaš težav, kar v realnosti oba veva, da je nekaj stresa pri tem. Ja, tako da in ko greš najemati in ko dajaš, ampak če imaš očitno ta pravega agenta, ne, oziroma agencijo, pol gre lažje. Ne. Ampak je pa vedno, se mi zdi, da pri teh stvarih mora biti nekdo, ki se spozna na te stvari. No. Jaz vem, mi smo oddajali že kdaj kakšno delavnico pa kaj podobnega, in se z vsakim najemnikom se nekaj novega naučiš. No. Pa verjetno tudi najemniki sami se z vsakim najemodajalcem nekaj novega naučijo. No. Sigurno, najemni trg je zelo zanimiv, ne? Ja. Fajn tudi, da imaš pravega svetovalca, ki ti pove, da podpišeš pravo pogodbo, ne? Ja. Tudi dorečeš prave stvari, da ni kasneje kakih težav. Ja, pa da imaš nekoga na drugi strani, ki mu ni vseeno, ker ni samo, da jim zdaj to speljati, da domač rečem, poberem tist procent ali pa 2, pa gremo naprej, ne? Ampak da na nek način skrbi zate in skrbi za to,
da se ti dobro počutiš v tem odnosu. Pa da se lahko, kot si rekla, na njega obrneš z kakšnim vprašanjem ali pa tegobo. Ja, se tako, kot si rekel, to je cilj, da na koncu iščemo te vesele trenutke, da smo na koncu vsi zadovoljni, ne? Vse strani. To je vedno tisti cilj in tisto, kar poganja nepremičninske posrednike naprej, ne? Ker je kar zahtevno delo, ni enostavno, ampak tisto poslanstvo, ki ga čutiš, da na koncu pomagaš, to je tisto. Ne? Pa trg je močen, ne? Ja. Trg je močen, tako da v enem trenutku se mi zdi, da res pač moraš vsekati s kvaliteto, ne? Drugače, ker naenkrat zgubljaš stranke. No? Vsaj tako se mi zdi. No. Zelo konkurenčen trg je, ne? In moraš biti korak pred drugimi. Ne? To je to, vedno iščemo nekje tisto, kar rabi trg, kar rabijo ljudje. To, tako kot tudi verjetno pri tebi, tudi tvoje delo je takšno, ne? Kar konkurenčno. Ja, res je, ja. Pa mislim, pri meni še bolj se zelo hitro vidi, če prideš recimo ali na vodenje podcasta ali na vodenje dogodka, pa če ne bi bil toliko pripravljen, kot si pripravljen, toliko vnaprej zverziran, toliko kilometrine, ki jo dobiš recimo z različnimi stvarmi, ki jih delaš, se vidi, ne. Kdaj, kaj gledaš kakšen dogodek, kakšno oddajo, rečeš, ok, tukaj bi bilo pa lahko tole še malo boljše. In lih to je ta proces, ki se mi zdi, da se ga moramo vsi zavedati, da kogarkoli je nekdo talentiran, pa ima veliko energije, pa to rabi čas, da se izdela v karkoli ne počne. Ali si TV voditelj, ali si nepremičninski agent, ali si politik mogoče, pa ne bi šel zdaj v te vode. Pač rabiš čas, da pač se izdelaš, da se izšolaš, da pogledaš sebe, ne. Recimo, jaz se spomnim svojih prvih oddaj, ko sem šel to gledati, ja, to je bilo, mislim, itak se mi je težko gledati, pa težko poslušati. Jaz mislim, da je zelo malo ljudi, ki bi imeli to, da bi rekli, koliko jaz dobro zgledam, pa kako, wow, kakšen dober glas imam. Mislim, jaz tega nikoli nisem imel, oziroma se nisem tako gledal, ampak sem pa vedno gledal, spomnim, ta prva oddaja, Žrebanje deteljice, sem z eno roko tako držal rekelc, ker sem bil vrš zakrčen in celo oddajo sem tako držal rekelca. Ne. In pač, če ne bi tega pogledal, ne bi tega videl. In bi verjetno še danes celo zdaj tukaj sedel pa držal rekelca. Ampak sem pogledal in sem rekel, ok, jaz pač moram nekaj narediti. Ne. Pa sem rekel, ok, kaj lahko z rokam narediš? Ker najtežja stvar se mi zdi pri javnem nastopanju, vsaj na začetku, za vsadzga je, kam dati roke. Ja. Ne zdaj s temi, kaj ne z rokami, ne? V žepih ne moreš dati, tako jih tudi ne moreš, kaj pravijo, da pa se zapiraš. Kako bo to čim bolj normalno? Ne? No in pa sva takrat z urednico rekla, ja, pa deva en ta listek, papirček, kartonček. Ne? Ok, nisem imel sploh nič gor napisano, v bistvu sem ga imel samo zato, da sem jaz lahko nekam roke dal. Ne? In pol postopoma začneš, ko govoriš, uporabljati eno roko, pa začneš uporabljati drugo in pa rečeš, ok, se zdaj pa jaz tega kartončka ne rabim več. Ne? In to je, zdaj, da skrajšam to zgodbo, ne? To je pač eno sosledje stvari in oddaj in dogodkov in tega svojega exposurja, se pravi, da se daš v neke situacije, ki ti mogoče v tistem trenutku niso najbolj udobne, ki te pripeljejo do tega, da lahko pol stopaš na velik oder, pa spet ne govorim samo o voditeljstvu, ampak česarkoli se lotaš. Tako da se strinjaš s temi raznimi strokovnjaki in tako uspešnimi ljudmi, tudi da za vsako stvar, ki jo želiš opravljati dobro, potrebuješ vsaj 10.000 ur, da jo poznaš in jo dobro opraviš. Ne vem koliko ur, ampak se pa strinjam, da potrebuješ več ponovitev, definitivno. Jaz izhajam iz športa in vem in probam tudi otrokoma to razložiti, da pač ti se, ko gledaš, ne vem, Kyria Irvinga ali pa Luko Dončića ali pa kogarkoli, Stepha Curryja, pač on se ni rodil s tem, da zna žogo dobro tapkati. On je pač vzel žogo in je tapkal. In mu tudi ta prvič parkrat ni šlo, ne. Ampak večkrat, ko boš tapkal, bolj komplicirane gibe, ko boš delal, več, ko boš probaval, boš včasih tudi ne uspel, pa bo šla žoga, ne vem, ima rečem, v vrt med špargle ali pa kamorkoli. Ampak če boš nadaljeval, prej slej boš pogruntil, ne garantiram, da boš toliko dober kot Steph Curry,
ampak boš pa boljši, kot si bil, ko si začel. Čeprav se mi zdi, da na včasih te novodobni mediji kažejo drugače, ne, ko imamo razne uspešne Instagramovce, influencere, ki nekako dosežejo zelo veliko v zelo kratkem času. Ne, in včasih mogoče otroci tega ne vidijo, ne, koliko je potrebno resnično, da lahko konstantno držiš ta uspeh. Ne. Ja, vsi bi instant zdaj uspel. Tako je, se mi zdi, da zdaj smo v taki hiter vse konzumiramo, hiter nekomu uspe, ampak se mi zdi, da tudi ne vidimo pa vsega, kar je zadaj. Ne. Mi vidimo nek post, ki je dosegel ne vem koliko milijonov ogledov, ne vidimo pa tega influencerja ali pa influencerke, ki je prej 5, mogoče celo 10 let vsak dan ustvaril nek post, ki je pa dosegel po par 100 ogledov. Ali pa niti to ne. In mi bi kar imeli, se veš, tudi v marketingu velikrat je, se hecamo oziroma kdaj kakšen naročnik prije pa reče, naredite mi nekaj viralnega. Ne moreš narediti nekaj viralnega, ne moreš sproducirati z mislijo, zdaj bo pa to viralno. Ne. Lahko se potrudiš, pa nekaj narediš, pa je ali pa ni. A si ta prav dan postil, a je bilo to nekaj, kar je pasal v tist segment, ne, zdaj, ne vem, saj smo videli, ne vem, viralnost z dubajsko čokolado, ne. Mogoče je to kdaj že kdo naredil, pa ni ta prav človek postil, pa ni bilo v pravem trenutku, pa ni bilo na pravem delu sveta, pa ne vem, ni bilo tega medijskega konsenza, da smo zdaj vsi to napadali in da je zdaj to kar neki postavljena fama in da zdaj zaradi tega cene pistacije po celem svetu norijo v nebo in je bomo sploh še imeli dosti, da preživimo do konca leta, ne vem, te težave prvega sveta so res neverjetne. Ne. Tako da je pomembno tudi, da si na pravem kraju, ne? Definitivno, ja. V pravem času. Ja, to si dobro rekla. To sem, pa se verjetno je že kdo drug tudi to rekel, ampak enkrat sem prebral en intervju z Denzelom Washingtonom, ki je rekel, da sreča je, da ko pride moment, da si na pravem mestu, v pravem času, ampak ne samo to, da si na to pripravljen. Tako. Se pravi, da ti to izkoristiš. Ker zdaj, če ne vem, karikiram, če bo zdaj tamle padla vreča denarja od spredi, pa če jaz nam pripravljen zlaufati tjale, pa je vzeti, lahko spet rečem, jaz imam pa res smolo v življenju. Ne. Tako pa, da si to upaš, ne? Dostikrat je potrebno stopiti z cone udobne, ne? Ja. Sam ne zdaj v banko, pa te vreče denarja, pa laufati, nisva na to namigovala. Ampak tako, mora se poklopiti. Mora se poklopiti, Zdaj, ko si omenil, da pade denar, ne? Ja, to je zdaj tvoja nova oddaja tudi, ne? Ja. Ljudje te bolj poznajo zdaj. Jaz sem skoraj prepričana, da te mogoče peščica ljudi še ni videlo. Večina Slovencev pa te je videlo, če ni to iz plakatov, ki jih imaš za priznane blagovne znamke, iz oddaje Dobro jutro, iz avtomobilnost oddaje in sedaj z oddaje Denar pada, ne? Ja, zelo vesel sem tega odziva. 17 let sem preživel na RTV-ju, kjer mi je bilo zelo lepo in imam super sodelavce, še vedno super prijatelje. 15 let v sklopu oddaje Dobro jutro, 10 let sva z Andrejem Brglezom šla čez avtomobilnost. Zdaj letos je pa prišla nova priložnost z oddajo Denar pada, ki je pa en tak show quiz v takem prime time terminu, ki sem si ga vedno želel, se pravi taka večerna oddaja. Kviz, kar mi je super, zato ker si še malo širimo obzorje, en nov format, ki je spet malo izven mogoče moje cone obdobja bil na začetku, in ful vesel sem dobrih odzivov, zato ker nikoli ne veš, ne. Pravzaprav, dokler se ne lotaš, je vedno malo metuljčko in polka, ki gre to na spored, ki ljudje gledajo, ki mi recimo napišejo na Instagram ali pa na Facebook, gledali smo ful dober, ali pa ki me začnejo sprašovati v kakšnih vprašanjih po odgovorih, ki jih jaz pač kot voditelju jih ne vem, to moram povedati. In je pol zanimiva debata in to sproži
pač ja, neki emociji in meni je super, da imam tak odziv, vedno že prodaj Dobro jutro sem se mogel navaditi, da gledalci so odzivni in to mi je res všeč. Ker ne bi imel rad tazga občinstva, ki sam gleda, pa ne reagira nazaj. Meni je všeč feedback. Meni je všeč feedback, meni je všeč feedback tudi, če mi kdaj kdo reče, to vprašanje pa nisem čisto štekel, a je bilo to tako ali ni bilo tako, in pač rečem, ja, zdaj, če je nekaj res tako specifičnega, obrnem definitivno na uredništvo, ker jaz pač z vprašanji nimam pravzaprav nič. Sem tam kot voditelj, če pa je kaj, kar se oddaje tiče, ali pa recimo veliko ljudi se kar pri meni prijavlja za novo sezono, pa sem jaz, to bo treba pa na Planet pisati. Tako da ja, luštno, dobri odzivi in tega sem najbolj vesel. Odlično. Je pa mi zanimivo, ko si omenil metuljčke v trebuhu, tako da po vseh teh letih takšnega dela je še vedno ta malo nekega dobrega strahu, bi rekla. To mora biti. Jaz mislim, da to mora biti. Da takrat, ko neha biti, ko zgubiš adrenalin, ko zgubiš te jitters, te metuljčke, da takrat ti je vseeno. Ko pa nekaj delaš, pa ti je vseeno, pa ne vem, če si še toliko dober pa predan, kot si bil prej. Tako da jaz sem itak adrenalin junkie že od skozi. V športu sem ga dobil veliko, tudi pol kasneje, ko sem bob vozil, pa to ogromen. In to zdaj dobivam s kamero, z reflektorji, z dogodki v živo in podobnimi stvarmi. Je pa res, da na začetku je bil ta adrenalin bolj kot trema. Zdaj je ta adrenalin pozitiven. Zdaj je tako kot neko tako pričakovanje, nek tak uspel mi ga je s časoma, nisem delal na tem, da bi ga po domače rečen skinil, ampak sem delal na tem, da bi ga obrnil to, da dela v moje dobro, oziroma da potegne. Ker adrenalin je dober, zato ker ti da fokus, stvari dojemaš boljš, če ga ni, ker vse vemo, če si doma na kavču brez adrenalina, pa zehaš, pa ti nekdo nekaj reče, pa pokimaš, pa ti pa žena reče, sem ti že pol ure nazaj rekla, če lahko plis to zrihtaš, pa si tako, če si pa malo pod adrenalinom, pa da si malo bolj v zavedanju tega, pa lažje reagiraš, hitrejš reagiraš, bolj si fokusiran, tako da pač to je to, kar jaz poskušam recimo tudi na odru, ali pa ko snemamo, najbolj potegniti iz tega, kar mi da. Si bolj v trenutku, ne? Ja, definitivno. Ja. Moš ga pa znati pač izkoristiti, ker če pa pustiš, da te pa znervira, ne? Da zdaj rečeš, jaz moram iti na oder, jaz švicam, utrip se mi povečal, zdaj sem še začel plitko dihati, ne? To bo zdaj konc, ne? Ves tekst sem pozabil in kle pa lahko hitro v luknjo padeš. Ker tukaj moraš pa pol narediti, se umiriti, reči, vse je v redu, vse znaš, globoko začeti dihati, vključiti vse čute, kaj slišim, kaj vidim, kje stojim, koliko me čevlji žulijo in pa počas prijeti nazaj na svoje obrate. Tako da imaš tehnike priprave v bistvu. Ja, tehnike sproščanja, to je v bistvu neke vrste meditacija, ki jo narediš, ne? Nek ta klasična ozemljitev, ne? Ker telo je tako narejeno, da ti hitro padeš pod vtis nekega dogodka, ne? Ali pa neke serije, v katero prideš. Lahko je to organizator dogodka, ki je pod stresom, lahko je publika, ki je velika in glasna in ti si tam za unim zastorjem, ker moraš stopiti ven. Lahko je sam, da te znervirajo kamere, karkoli drugega in hitro se to nalaga in ti ne smeš pustiti, da se tok naloži, da tebe znervira, ne? Ja, to je kar potrebno znati, ne? To je spet nekaj, kar se je potrebno naučiti, kar se marsikomu z nas zgodi, da ostane brez besed, recimo. To pride po moje tudi s kilometrino pa s časom, no? Definitivno. Ampak mi je prav zanimivo gledati tebe v oddaji, ne? Kako znaš vedno situacijo v pravo smer, pravi čas obrniti, ne? Ker marsikdaj se lahko upam, zgodi. Da, hvala. Imaš zelo to sposobnost, se mi zdi, ker dostikrat pride do tega, da se lahko
kdo slabo počuti, nekaj narobe naredi, ampak pravi čas vedno najdeš tisto, da spelješ zadevo naprej. Ne? Ja, meni je, a veš, ko si omenila, najhujš mi je, ko imaš res kakšne goste, ki so izjemno simpatični in pol naredijo kakšno napako in se pač moraš od njih posloviti. Ne moraš reči, joj, dajmo še eno vprašanje, ki sta toliko fajna. Ja. In kad ti znar pade, res, mislim, jaz se po eni strani se uživim v igro, tako da meni je v bistvu gor na odru, tako da bi tekmoval z njima, čeprav v resnici one dva tekmujeta za svoj denar. In jo probam pač čim lepš pelati čez ta procesa. Jaz si želim, da bi ljudje, tudi če ne odnesejo nič, imeli eno dobro izkušnjo, da bi rekli, lej, bili smo na kvizu, sej tudi pri milijonarju ali pa pri Jokerju ali pa pri Vem, se večkrat kot ne se zgodi, da ljudje odnesejo zelo malo ali pa skoraj nič. In zakaj bi bilo zdaj klep pri nas to nek poraz, če ti odneseš nič, ker je kviz res narejen pač težko. Tako nismo vajeni tazga sistema kviza. Tudi gledalci pa tekmovalci se morajo mogoče malo naučiti, malo uvesti v to, da ti na začetku dobiš ves denar in da ga pol skozi te serije 8 vprašanj čim bolj pravilno porazporejaš, oziroma če veš, da ga ne deliš, da ga ostane čim več v kupu, dokler lahko. Ker recimo pri milijonarju, pri nas lahko odneseš najmanj 2000 evrov, se pravi, če odneseš kaj. Pri milijonarju za 2500 evrov moraš odgovoriti že na 10 vprašanj. To je res, ja. Ljudi, ki so odgovorili v prejšnji sezoni na 10 vprašanj, ja, jaz ne vem, njih veliko. Tako da je, ampak ti, recimo v tem primeru našem, denar pada, imaš pa na začetku 100 000 in pol ljudje, ki odnesejo 2 jurja, so tako, ne vejo čisto točno eni, a bi bili srečni, a bi bili razočarani. A veš, z druge strani gledaš, ne? Ja, ker iz 100 na 2 se ti res zdi, okay, to je pa ja, to je tako, kot bi, ne vem, na borzi vložil 100 000, pa pol konc meseca vam pobral 2, pa bi rekel, čakaj, a res, a to sem naredil. Tako da mogoče sam ta mindset, da moramo malo spremeniti, da v bistvu, da je to igra. Da dajmo se imeti fajn, dajmo se nekaj naučiti, dajmo imeti eno dobro izkušnjo, pol pa če kaj odnesemo, pa jaz upam, da bo v naslednjih oddajah, v naslednjih sezonah, da bojo res ti naši igralci, mogoče celo kakšen od teh, ki je bil že v tej sezoni, se mogoče z mečkan več taktike lotili igre, pa bi že tako lahko prišli do več, že zdaj v tej fazi. Ne? Ja, sej tudi, ko bojo spoznali malo sistem, zdaj so res bile tiste prve oddaje, da so spoznavali. Kasneje pa bojo že malo taktizirali, verjetno. Ne? Definitivno. Pa da veš, kdaj vzeti dodatne pol minute, pa kdaj res razdeliti, kdaj pa staviti vse. Pa če rečeva recimo, zdaj ko smo pri denar pada, da tebi pade na račun neomejena količina denarja. Kaj bi recimo s stališča nepremičnin, ker sva ravno bila prej v tej temi, kako si bi organiziral svoje bivališče? Pa jaz nisem prav zelo zahteven človek. No. Zdaj, boljš bi bilo, če bi to kdo drug o meni rekel, da jaz v sebi to vem, se tega zavedam. Ampak tako, kot imamo zdaj, sem izjemno zadovoljen. Tako da ne bi kaj dosti spremenil. Edina težava, ki jo imam tukaj na obrobju Ljubljane, ki smo relativno blizu gozda, je to, da se nam naseljuje pod streho ena družina kun. Tako da nam pol kakšne noči malo krajša s svojim bobnenjem pa premetavanjem oziroma laufanjem po strehi gor in dol. Ampak to je pač nekaj, čemur se pač ob gozdu težko človek ogne. Drugače pa ne, kaj dosti ne bi spremenil, mislim, zdaj neomejeno denarja pa to. Ne vem, res in lokacijsko mi je v redu, meni Ljubljana je moj dom in je naš dom, tako kot družina lahko rečemo. Všeč nam je, ker ni prevelika, imamo vse,
res, kot sem rekel, smo blizu gozda, tako da lahko gremo peš ven. Je pa res, da sem pa človek, ki sem zrastel ob MTV Cribs, kjer so znani takrat predstavljali svoje vile in svoj vozni park in velike garaže, super avtomobili in vsak je imel zadnji še tenis igrišče, pa basket igrišče, pa zdaj mogoče še pedal igrišče. Tako da to je tisto. To je recimo tista ideologija, ampak daleč od tega, da bi stremel k temu. Meni je bolj važen to, da mislim, da ni stvar spet prevelika, da imaš dovolj prostora za vse, da ima recimo vsak svojo sobo, ampak definitivno tudi, če bi zdaj imel neko super parcelo in neomejeno denarja, jaz mislim, da ne samo, da ne bi igrišč šel graditi, zato ker se mi zdi, da imamo dosti igrišč po celi Ljubljani, Sloveniji in lahko kjerkoli najdeš koga, ki bo igral s tabo. Po mojem ne bi niti delal garaže, zato ker sem ugotovil, da v eni fazi smo ljudje toliko zlobili svoje avtomobile, pa ne me narobe razumeti, tudi jaz imam rad svoje vozila, ampak da smo v hiši eno sobo namenili avtom. Ja. In potem smo dali otroke na pograde, zato ker je zmanjkalo sob, ampak avto je pa še vedno bil v garaži. Zanimivo gledanje, ja. Tako da, nič narobe, razumem, tudi avto moraš kdaj malo pobožati, pa to, ampak tako, kako smo prioritete, to se z Andrejem tudi velikrat pogovarjal, v eni fazi malo zamenjali. To je res, ja. Kaj so pa tvoje vrednote, recimo, najbolj v življenju, zdaj vidim? Pa dva fanta. Zelo cenim iskrenost. Tudi če ga kdaj kdo kje v serije, pa to in pri tam malih dveh in pri prijateljih, sam pač povej mi. Sam bod tok, da mi obraz poveš. To je tako, David, jaz bom tako naredil ali pa sem tako naredil in bom rekel, ok, pač fair enough. To spoštovanje, mislim, iskrenost, ki je v bistvu odraz spoštovanja. No. To mislim, da je tisto, kar v vsakem odnosu, ne. In v partnerskem, poslovnem, prijateljskem, če tega nimaš, saj mi ni treba vsega povedati, sam pač bod pa iskren, pa spoštljiv, pa je to. Pa lahko furamo. To je to, kar se tudi čuti, tudi v tvojem življenju vidi, ne, s tvojo Ajdo sta že kar dolg časa skupaj, ne? Z Ajdo bova letos konec leta 20 let. 20 let. Ja. Lepo. Ja. Zelo lepo. Ampak sta tudi imela razne vzpone in padce, tako kot vsi, ne? Mislim, preizkušnje bi jaz rekel, ne. Najbolj je bilo tako, recimo, težko za naju kot par, ko sva bila oba še najstnika, in sva šla mislim, Ajda je šla študirati v tujino za 3 leta. V Anglijo, jaz sem tudi takrat šel na izmenjavo, pa takrat sem še aktivno vozil bob, tako da me tudi recimo cele zime ni bilo doma. In to je bil ta najbolj težek obdobje, kjer se dejansko, ko si toliko v začetku enega odnosa, pa toliko malo skupaj, pa moramo vedeti, da takrat še ni bilo, recimo ni bilo neomejenega prenosa podatkov, ni bilo teh zakupljenih podatkov v tujini, pa ni bilo evrotarife, kar se tiče klicanja znotraj Evropske unije in podobnih stvari. Tako da je bilo vse skupaj težje, no. Takrat je bil še Skype. Ki je bilo treba več investirati, časa pa bolje, da si tako da si mogel, ne, pa povezave so bile slabe, tako da pri enournem klicu te je vsaj 7-krat ven vrgel, pa si pa je pol enemu zvonil, pa drugemu ni, pa tako da tudi to je vse doprineslo, ampak je pa res, da to je tudi ena izmed stvari, ki te naredi močnejšega, ne. Prejšnjikrat sem ravno prebrala nekje, da če želiš človeka spoznati, mu daj, da počasen internet. No, da je bože, ja. Da vidiš, kako reagira, ne. Ali pa da testiraš prijatelja tako, da greš z njim na jadrnico za en teden. To pa tudi, ja. Spoznaš vse detajle. Vidva sta živela, ti si živel v Milanu, Ajda je tudi živela potem, kot si rekel, v Angliji, ne, sta se kdaj spogledovala s tem, da bi živela v tujini? Sva, ampak definitivno ne v Milanu. Milano meni je bilo super mesto za modeling, super mesto zame, za mladega modela, ki se je spoznaval z industrijo, naberal kilometrino,
nabiral fotke in videe za portfelj, ampak ne bi pa mogel živeti v Milanu. Super mi je še vedno iti za kakšen vikend, mogoče en teden, malo pozdraviti tudi kolege, iti do tistih najljubših točk, ampak da bi pa prav živel v Milanu, pa zelo težko. Mislim, da bi Ajda nekaj podobnega rekla tudi za Anglijo. Jaz mislim, da na zadnje, ko sva rekla, tukaj bi pa lahko živela, je bilo, še preden sva imela otroke, ko sva bila v Vietnamu. Aha, ja, zanimivo. in v Vietnam sva se takrat res zaljubila in sicer ne samo zaradi tega, ker je pač ta plaža, narava, vsa ta, v bistvu na nek način preprostost, tako nekomplicirano se nam je vse skupaj takrat zdel, do tega, da ne vem, si šel na tržnico in si nakupil 2 vreče polne sadja, ki ima čist drugačen okus kot pri nas, ne govorim od banan, mangostinov do vseh teh njihovih tropskih sadežev, in si dal za to, ne vem, $2 recimo. In pol spiš v nekih hiškah, bungalovih, ki stanejo par dolarjev na dan, recimo najemnine. Tako in pa sva rekla, pišuka, tukaj bi pa lahko nekoč živela, ne? Se pravi, koliko bi zdaj mogla midva prišparati, da lahko pol tukaj živiš, ne? Ampak je pa res, pač je pa vse druge stvari, ne, ko pa rabiš, ne vem, zdravnika ali pa podobne zadevšne, je pa fino biti na našem koncu sveta, no. Se malo zamenjajo, ne, prioritete, ko imaš družino, ne. Vidijo otroci, se mi zdi, da, mislim, jaz si težko predstavljam, da bi vzgajal otroka kje drugje kot v Sloveniji. Pa ne samo zaradi tega, ker imamo šolo, vrtec 400-500 metrov stran od nas, tudi zaradi tega, ker so dedki pa babice tukaj, kjer imamo pač ta naš community, imamo prijatelje, družino, in bi res, ne vem, ne predstavljam si, ne vem, kakšna poslovna priložnost ali pa ponudba bi morala priti, da bi zdaj jaz rekel, ne, zdaj pa pakiram vse, pa se selam na drug konc sveta, še na drug konc Evrope, verjetno ne, no. Pa nimaš pomoči potem nobene, nekako potem mora avtomatsko eden doma biti, verjetno, ne, da skrbi za otroke oziroma. Stres je na veliko višjem nivoju, ne. Do tega, ne vem, imava znance, ki so v Ameriki, oni plačujejo za vrtec po par $1000 na semester, ne. Tako, do tega, da v vrtec moraš prinesti svoje plenice in svojo hrano za otroka. Tukaj pri nas večino tega že dobiš za relativno majhen znesek, ne. Ja. Se marsikdo spozna, kako je bivanje v Sloveniji lepo, ne, ko pride z katere druge države, recimo, ne. Mnogo se jih vrne nazaj, ne. Ne, saj mi radi, Slovenci radi malo pojamramo, pa saj po eni strani prav, zato ker če jamraš, pol se nekaj premika, ne? Se premika, pa se je treba truditi, pa gor dol, ampak na koncu pa, ko vidiš, recimo tudi kar se zdravstva tiče, jaz sem imel lani eno nesrečo s kolesom in pol, kaj je pa zares, kaj pa res hudo, pa vse štima, ne. Ja. Tako da res luštanje tukaj živeti, no. Ni nam toliko slabo, kakor kdaj prikazujemo. Je pa res, da kakšne stvari valjda nikoli ne bojo štimale tako, kot bi si vsak želel, ampak ja, držim pesti oziroma upam, da se tudi to izboljša, ne. Ja, sigurno, mislim, da smo na pravi poti, ne. Kljub temu, da so stvari enostavne pri nas, ne, vidva sta zelo adrenalinskega duha, oba rada izkoristita priložnosti. In se mi zdi, da si takšni ljudje, tudi jaz sem recimo med njimi, tam, ko smo 30 let stari, pa ko se začnejo otroci, priložnosti, včasih malo preveč naprtimo na svoja pleča, ne bi rekla, več kot prenese naše telo, recimo, ne. Nekaj takega se je zgodilo tudi Ajdi. Ja, res je, ja. Jaz mislim, da problem je v tem, da ti nihče, oziroma sej ti govorijo vsi, da se bo treba malo ustaviti, pa da mogoče je pa malo preveč, ampak ti vsi govorijo tako lepo in nežno, ne. In da mogoče še do, kaj pa vem, kakšnih 5 let nazaj se o izgorelosti in podobnih težavah ni prav zares na glas govorili, tako da
tudi če bi ti kdo rekel, čakaj, kaj si zdaj to zmislil. Ne? Tako da dejansko, ja, mislim, pa Rajdi je bilo to kar hudo, še zlasti zato, ker je pač ona imela službo, zraven še Minimelos, kot tole podjetje, ki izdeluje otroške ninice. Pol so pa zraven, sta pa prišla še otroka, najprej Liam, pol Nels, pol še kakšni projekti, ona še vedno tudi, ona je grafična oblikovalka, drugače ima še nekaj projektov, kar se grafičnega oblikovanja tiče. In kot ljudje smo narejeni tako, da ko nam dajo neke izzive, pa dodatne stvari, če vidiš, da lahko to delaš in da to še kar gre, pol še kar dodajaš. Ni pa bilo nobenega tazga zelo jasnega opozorila, da zdaj bo pa to počela, ne? Dokler ni res počel. In veliko ljudi naj še zdaj vpraša, a se vam zdi, da ne vem, bom jaz izgorela. Ne, to ni vprašanje. Tisti, ki sprašuje, še ni. Zato, ker to točen veš, kdaj se zgodi. In tudi, če smo včasih, ne vem, vsaj jaz, se mogoče kdaj hecel na ta račun, ker je kdaj kdo govoril o kakšni izgorelosti pa teh stvareh, pa od začetka smo bili vsi malo tako, a je to res, ampak pol, ko se pa to zgodi nekomu, ki ti je blizu, pol pa veš, da je to res. Pol pa veš, kako se nivo življenja v enem trenutku podre in kako je treba iti od začetka. Ne? Kako od ženske pri 35, ki je zmožna vsega, ki ima 4 službe in 2 otroka, kar naenkrat ne morva priti od vhodnih vrat do konca dvorišča, ne? Ker je šlo do tega nivoja izgorelosti in nekega zloma. Ne? Tako da, ja. Še hujše, ko sta zraven potem 2 otroka, ne? Ja, to je res. Čeprav se mi zdi, da otroci so tako, oni zelo čutijo. Oni zelo čutijo, kdaj je trenutek, da zdaj se moram pa tudi jaz umiriti. In tudi pri naših dveh je bilo to pač za vse nas, no? Sej ne samo zame, pa za otroka, pa za recimo najine starše in Ajdine in moje. Pač za vse je bila to ena taka izkušnja in tak, kaj neko pomnika, ne? Da se lahko zgodi komorkoli, kadarkoli, kljub temu, da ne bi nikoli na prvo žogo rekel, da sem obojen. Sej zato je treba, se mi zdi, v tem več govoriti, pa se poslušati, ne? Se poslušati in pogovarjati, ne? Ker lahko je to tvoj najboljši prijatelj, lahko je to tvoj oče, mama, sestra, brat, ki se mu to zgodi ali pa se mu dogaja. Pa če se ne pogovarjamo o tem, lahko pripelješ še do hujših stvari, ne? Pri nekaterih, hvala Bogu, pa Rajdi do tega ni prišlo, ampak gre v močno depresijo in podobno, pa pol tudi ni več hecne. Ampak to sta vidva uspešno premagala, ne? Kaj ste Ja, nisem ni dva, Ajda je premagala. Ja. Sigurno s svojo pomočjo, ne? Jaz sem se trudil biti support, kolikor se da, ampak v eni fazi tudi jaz nisem mogel nič, ne. Tako da tudi takrat je pač Ajda iskala pomoč drugje, ne. In tukaj mislim na psihoterapijo, na zdravstvo, na podoben sistem, pač na ta celoten sistem podpore, ker pač jaz karkoli sem naredil, še vedno ji nisem mogel pomagati, ne, ni. Sam s tem, da sem bil jaz iskal rešitve, pa bil mož pripravljen pomagati, ni šlo česa, ne. Saj zato pravim, da je to težje, kot mislimo, težje, kot sam reči, sej bo boljš, ali pa ulež se za en teden, pa bo boljš, ali pa sej si sam malo zmatrana. Pač to ni to odgovor, a ne. Pač ti se moraš tega, ko se ti zgodi, in še enkrat pravim, da to veš, da se ti je zgodil, oziroma da si v tem pač iskati rešitev pri strokovnjakih. Definitivno. Ja, sigurno ti lahko pomaga, da greš potem naprej, ne. Kaj pa sta spremenila po tej izkušnji v življenju, kakšne spremembe ste naredila, oziroma kaj bi predlagal, priporočal tvojim prijateljem, recimo, da ne pridejo do tega? Ja, Ajda je takrat prekinila vse delo, a ne? Se pravi, od službe do Minimelos,
od različnih Instagram, Facebook kampanj, ki jih je imela kot vplivnica, vse te njene dizajn projekte, vse je šlo na pauzo. Mislim, ne na pauzo. Pač, in tukaj sva bila recimo res presenečena, kako dobro so reagirali tudi vsi te partnerji. Nihče ni niti v trenutku rekel, kaj se pa greš ali pa kaj takega. Vsi so bili, ja, razumemo, javi se oziroma javta se, ko bosta nazaj in ko bosta ready. Res eno tako sočutje, ki ga mogoče kdaj, ko delaš kakšne projekte, nisi vajen oziroma ga od nasprotne strani ne pričakuješ. In takrat si je res vzela čas. Se ne vem, koliko časa je to prav zares trajalo, to bi mogla njo vprašati, ampak sigurno več kot leto, mogoče 2, da je pač se spet postavila nazaj, da sva spet lahko delala najine sprehode, podobne stvari, da ne vem, da smo šli z otrokoma skupaj na izleta, ne? Da je bila zmožna tega, ne? Da je energetsko prišla na ta nivo, pol pa počas nazaj dodajata, ne? Se pravi, pol je omejila toliko, da zdaj, kar se tiče Minimelos, še vedno ustvarja in dela z ekipo, v službo ni šla več, tisto, ki jo je imela prej. Kljub temu, da je, se pravim, pri vseh teh njenih projektih je ful uživala in tudi v službi se je dobro počutila in super kolektiv ima, s katerimi se še zdaj kdaj dobijo in tako, ampak ta kombinacija vseh teh stvari, ki jih je napletla, je bila pa očitno preveč. Tako da in tudi zdaj te projekte, ki jih izbira, potrjuje jih zelo premišljeno, no? Tako da ni na vrat na nos. Predvsem se mi zdi, da se zaveda, kdaj reči ne oziroma kdaj reči, ta mesec je pa že dovolj. Kar je še posebej, ko si enkrat SP oziroma ko si sam svoj šef, zelo težko reči, ne? Ker vsi nikoli ne veš, ne? Ta mesec je lahko naročnikov zelo velik, naslednji mesec mogoče ni nobenega, ne? Ti moš pa prispevke še vedno plačati, ne? Ampak to zdaj se mi zdi uspela znivelirati. In se mi zdi tudi en tak ful fajn upomnik zame je tudi bil, ker to se lahko zgodi komurkola, ne. Tako da sem tudi jaz začel malo tako, že takrat, valjda, ker sem bil primoran mogoče malo več časa preživeti doma, sem začel ene stvari oziroma prioritizirati. Kaj je zdaj tisto, kar moram narediti, kaj je pa zdaj tisto, kar mogoče lahko mečkam počaka, ne. In to po moje je ta glavna stvar, no. Ampak to je spet stvar, ki te ljudje, a ne, nekateri opozarjajo že prej, a se tebi ne zdi, da imaš malo preveč, pa da pa si rečeš, kaj govoriš, a ne, valjda, saj zmoram, poglej, vse štima. Pa, ko se pa to zgodi, pa je res en tak opomnik. In ja, zdaj moram reči, da zdaj zaradi tega sva boljša. Ja. In zgleda se ti pa more zgoditi tebi ali pa nekomu blizu tebe, da se pač izučiš. Tako, ker pač taki smo ljudje zgleda, ne. Če te nekdo opozarja, ne boš kar rekel, to si mi rekel, ok, zdaj bom pa manj, ne. Pač mora me vsekati in zdaj moraš vse resetirati in pol narediš na novo. Ja, se bi si v bistvu športnik, ne? Bil si atlet, tekmoval si z Bobom. Se mi zdi, tudi športniki so malo navajeni, ste navajeni iti malo čez mejo, ne? Ja, skozi, v bistvu, to si dobro ugotovila, ja, skozi iščeš, koliko še lahko grem, da ne bo telo čisto odpovedal, ne. In tudi v športu, ja, se spomnim, da smo kdaj delali treninge, ker ni bilo za nič dobro, ne, če zdaj pogledam za nazaj, ne. Ker bi bilo veliko boljše, če bi kakšen trening naredil na 80%, ne pa da si se čist skuril, pa pol nisi k sebi prišel še naslednjih par dni, ne. Ja, vedno na polno. Ja, vedno na polno, ja, vedno na polno. Je pa res, da po drugi strani je pa šport vsaj meni prinesel neke vrste meditacijo, ne. Jaz še zdaj, če imam težek teden za sabo, mi ni boljšega zdravila, kot da grem basket igrati s prijatelji ali pa odlaufati en svoj krog in se spucam, ne. In je to neke vrste moja terapija, ne. Ne deluje pri vseh,
preverjeno, ker vem, da recimo tudi parajdi ne deluje ta način sproščanja pa to, ampak jaz sem zgleda skozi res pač, ne vem, kdaj sem začel prvič trenirati, ampak od rane mladosti pa do zdaj prišel do tega, da je to moj nek ventil. Da se resetiraš, vsak mora pri sebi najti tisto, kar je njemu. Ja, definitivno. Mislim, nekomu pomaga pogovor s prijateljem, nekomu psihoterapija, nekdo gre v savno, nekdo gre floatat, pač ti moraš najti nek ta svoj stres releaser. Ja, to čim prej tem boljše, ne? Zdi, da bi že otroke morali to učiti v šolah, ne? Definitivno. Ker je non-stop stres, navajeni biti pod tem stresom, ne, ves čas. Da nekje moraš dati to ven, ne? Da nekje moraš, pa sej, jaz mislim, da šport je v veliki meri to, no. Ja, kar precej pomaga, ne, tudi, da se postaviš ponovno na noge, verjetno si imel kar veliko preizkušenj pri tvojem delu, sploh kot model, ne, kako si se soočal s temi, včasih tudi si dobil kakšne neje, ne, tako kot poslih, ne? Ne, definitivno, mislim, jaz sem dobil več nejev kot jajev v svojem modeling času in to mislim, da je stvar, ki te utrdi, še posebej kot mulc, ko imaš nerazdelan vse skupaj, ko se možgani še na nek način razvijajo in ko ti prideš mogoče po prvih parih fotoshootingih, ko ti že malo ego zraste na neko audicijo in te ne izberejo, ne, si tako, zakaj me zdaj niso izbrali in veliko časa, mislim, jaz sem človek, ki veliko razmišlja, pa se tudi veliko sekira, mogoče ne zgledam tako, ampak sem veliko časa preživel, zakaj, kako se je to zgodilo, ne, in pol, recimo tudi v Milanu, pa pol kasneje na Dunaju, ko sem odpiral trg, pa podobne stvari, sem vedno na nek način hotel vse skupaj zanalizirati, ne, dokler nisem ugotovil, da pač ti, ko greš na en casting, se pravi, ko greš na en izbor za vlogo, tebe mora naročnik in režiser si morata zamisliti tacga, kot si ti v vlogi. Zdaj, če nisi čist tak, bo pač nekdo drug. In zelo velikokrat se mi je zgodilo, da sem recimo prišel domov, pa sem ajdi rekel, to je pa vloga, ki je meni pisana na kožo, pa je nisem dobil, pa po drugi strani prišel za enega castinga, ker sem pa rekel, tega pa v lifeu ne bom dobil, in me kliče čez par dni z agencije in reče, je David, potrjen si. In sem tako, kako? Ne? Pol je pa ta drug šokar je pa, recimo, ko prideš v Milano, tam se vidi, da je market oziroma da je ta modeling svet res razvit in greš na neko audicijo za recimo Armanijevo modno revijo in vidiš naslov strada, ne vem koliko, 6, ne, in ti si 2 ulici prej in je vrsta okrog hiše. In tako gledaš, ne, in ta prve parkrat greš še pogledat do vhoda, ne, če je res vrsta do tega vhoda, pa pol vidiš, da je, pa greš nazaj v vrsto in v tej vrsti stoji, ne vem, 200 fantov, ki je plus minus 2 cm tvoje višine, plus minus 2 kg tvoje teže, vsi temni lasje, rjave oči in pol si tam, ok, zakaj bi kdo izmed teh tipov vzel mene, oziroma kakšna je možnost sploh, da jaz pridem do te modne piste ali pa do tega fotoshootinga, do te reklame. Eni se verjetno kar obrnejo, ne? Ja, veliko se jih obrne, ne? Sam pač to ni način, kako pol delati v tem svetu, ne? Moraš vseeno poskušati, ne? Moraš poskušati in pač z več poskusi. To je pa zapletena kombinacija besed. Si povečaš verjetnost, ne? Čistko. Marsikoga bi v bistvu to poklopilo, ne? Verjetno ti je tudi malo pomagalo iz športa in vse te izkušnje, ki so se nabirale. Ja, mislim. Kot tvoje aktivnosti, da si vztrajal naprej, ne? V bistvu jaz bi šel verjetno že prej domov, če ne bi imel pogodbe z agencijo, kjer piše, da če se ne udeležim castingov, so penali. To je pač, tam je vse dorečen. Tam ni
a boš zdaj David mogoče šel ob 6 pogledati, tjale imajo casting, ti dobiš prejšnji dan zvečer spisek, kam moraš iti na casting, in če zamudiš na casting, ali pa če te ni na casting parkrat zapored, ti pač trgajo od pogodbe. In tako je to. To je čisti posel, to ni velikrat kdo pravi na nek način turizem, če greš, ne vem, z modelingom nekaj, ampak pač, ko greš snemat. Ti prideš na set, si na setu, in tudi zadnjič smo snemali eno veliko kampanjo, smo delali 4 dni po 16 ur na setu, prišli v hotel, greš spat za 6 ur, zjutraj je že, te že poberejo s kombijem, greš v masko in greš spet na set in to je to. In to delaš 4 dni, lahko to snemaš na Maldivih, v Dubaju, lahko pa v spodnjem Dupleku, ti tvojega okolja ne boš videl, razen tega, da boš lahko prijateljem rekel, da si bil tam, pa da si snemal tam, pa bojo oni fovš, pa sploh ne bojo vedeli, zakaj so fovš, zaradi tega, ker dejansko nisi imel nič od lokacije. Ja, te kar prekalijo takšne izkušnje. Ne, definitivno. Da si potem pripravljen na nove izzive, ne. Tako ti je v podjetništvu danes, se mi zdi, ne, da moraš biti vztrajen, moraš si zaupati tudi življenje, po moje, da ne, bo prineslo, če delaš v tisto smer, ne. In moraš biti fleksibilen, ne. Moraš biti pripravljen skočiti in kakorkoli se zapelje, pomaga, če nisi kompliciran. Se pravi, zelo velika verjetnost je, da bo nekdo še delal s tabo, če te označijo oziroma če si nekje v kot napišejo easy to work with, ne. Ja, sigurno. Neko fleksibilnost je vedno dobrodošla, ne, pri ljudeh, s katerimi delaš, ne, v vseh poslih, tudi v nepremičninah, recimo, ne, moraš biti zelo prilagodljiv. Ja, verjamem. Ja. Tako da, mogoče zdaj, če lepo zaokrožimo z enim nasvetom, naprimer, da imaš pred sabo 17-letnega Davida, kakšen nasvet bomo dal? Mogoče ne se toliko sekirati. Ampak pol po drugi strani pa ko razmišljam o tem, če se pa ne bi toliko sekiral, pa ne bi mogoče kakšne stvari doteral do tega nivoja, dokjer sem. Tako da spet je vse povezan. Mislim, tako kot sem v bistvu začel, oziroma na začetku, ko sem rekel, da ko je adrenalin stres, je res težko. Če ti ga pa rata obrniti v to, da rečeš, ok, to je pa nekaj, ki mi lahko da energijo, pa fokus pa mi pomaga, pol je pa ok. Tako da, kaj bi rekel res, ne vem, enemu najstniku Davidu, jaz mislim, da vse bo v redu. Vse bo v redu. Na koncu se mi zdi, da moraš biti res, tako kot sva se pogovarjala, odprt za neke priložnosti. Tudi mene je res svet zapeljal tako v ene vode, v kjer nikoli nisem mislil, da me bo. Ne. Jaz sem, kot najstnik, sem živel šport, res, jaz sem verjel v to, da bom do konca profesionalen športnik. Pol je prišel modeling, čist by the way, v kjer ga nisem prav res veliko stavil, tako da bi rekel, zdaj bom pa od tega živel, ampak mi je bilo pa luštno zaradi tega, ker sem z modelingom, tako kot sem prej s športom, videl ogromno enih mest, enih držav, lokacij, spoznal ljudi, ki jih mogoče drugače ne bi. In pol iz modelinga je prišla ta audicija za televizijo, in kar mi je odprl televizijske odre dogodkov in podobno. Tako da res bil sem v pravem času na pravem mestu in večino časa lahko rečem, da sem bil pripravljen na to, kar me čaka. Lepo smo zdaj to zaključila, ta najin pogovor. Moram reči, da sem isto razmišljala o tem vprašanju, kaj bi si svetovala. In sem imela isti odgovor kot ti, ampak ga nisem zapeljala tako, kot si ga ti, da brez tega pa morda ne bi bilo tako, kot je bilo. Ne, vsaka stvar je za nekaj dobra. Ne? Vsaka stvar je za nekaj dobra. Razen, če ni za nič. Pa vse bo v redu, ne? Vse bo v redu. Vse bo v redu, ja. Hvala lepa, David. Hvala enako. Prijeten pogovor in upam, da še imamo kakšne skupne projekte tudi naslednjič. Z veseljem. Hvala.